začela. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. No, kot primer še enih nenavadnih predmetov vam bom predstavila golobje piščali iz Kuškove zbirke. Pa bi prosila za prvi slajd. No, golobja piščal je majhno glasbilo, ki ga lahko umestimo v skupino tako imenovanih eolskih glasbenih instrumentov. S pomočjo vretena se glasbilo pripne na rep goloba, tako da proizvajajo zvok med tem, ko letijo. Piščal je navadno izdelana iz lahkih materialov, seveda, kot sta buča in bambus in tudi polakirana. No, v veliko primerih pa izdelovalci tudi potem obogatijo podobo z graviranimi vzorci ali pa celo okrasi iz slonovine. V preteklosti je zvok golobih piščali predstavljal prepoznaven zvok Pekinga, ki se dan danes počasi izgublja, čeprav zadnje čase doživlja zelo zanimive, modernejše oživitve. No, tukaj na slajdu lahko vidite primer bučnega tipa te piščali. Kot vidite, je sestavljen zgoraj iz pokrovčka, potem imamo režo ali zares, skozi tukaj gre zrak, ne, ko je pripet na golobčka, potem vse te male kroglice, ki so tako na pokrovčku, kot tudi na sami izdolbeni buči, se imenujejo podpiščali ali pa pomožne piščali. No, potem pod številko 5, ne vem, če se vidi, malo majhno je, je buča, se pravi spraznjena. No, in na koncu je še ploščica za navezavo piščali na goloba, navadno je iz lesa, v nekaterih primerih tudi iz slonovine, ki ima tudi to majhno luknico, se pravi, s katero privežejo potem s pomočjo te ploščice piščal na golobčka. Ne? No in sedaj si bomo pogledali video posnetek, kako izgleda ta privez, no, v našem primeru bučnega tipa, te piščali na golobčka. Predvsem bi vas pa tudi pazila, da ste pozorni na zvok, se pravi, kakšen zvok v bistvu proizvajajo te piščali. Pa bi lepo prosila Majo od minutke 57 naprej. Upam, da bo šlo. Tako, ja, hvala. To je tudi tradicionalna, sonsaljila, vagodosa. Ja, toliko, najlepša hvala. No, pa gremo na naslednji slajd. Si bomo pobližje pogledali golobje piščali iz Kuškove zbirke. No, Slovenski etnografski muzej hrani zbirko 14 globih piščali, ki jih lahko glede na njihove oblike razdelimo v tri skupine. Tukaj na levi strani lahko vidite tako imenovan bučni tip, ki smo ga sedaj videli na golobčku. To je tudi najpogostejši v sami zbirki. Potem imamo cevni tip, ta na sredini fotografija, in pa kombinirani tip, zadnja fotografija na desni. Ne? No, Kuškova zbirka je zelo raznolika in predstavlja v glavnem te tri tipe golobih piščali, pri čemer enega od tipov, tako imenovanega ploščadnega, ne poseduje. Ne? No, številnejši primer, ki so prav tako kombiniranega tipa. Zdaj, zakaj kombinirani? Lahko že po sliki vidite, se pravi, ima poleg buče ima več cevi, ne? Poleg sprednje cevi ima tudi zadaj večjo oziroma širšo cev. Ta se imenuje golobja piščal sedmih zvezd. Recimo, se pravi, vsaka piščalka ima tudi, piščal ima tudi svoje posebno imene, predvsem pri teh kombiniranih tipih. No, za razliko od številčnosti piščali bučnega in kombiniranega tipa, pa lahko v Kuškovi zbirki najdemo le en tale dvocevni tip, ki ga odlikujejo zelo čiste linije, ponavadi je v celoti, oziroma ta naš je v celoti izdelan iz bambusa in ima naravno barvo in predvsem za njega je značilen čisti ton. Pri čemer tukaj z fotografije ni razvidno, ena cev je krajša, druga je daljša, se pravi, krajša cev je uglašena višje od daljše cevine. No, vsak tip teh golobih piščali ima seveda svoj značilni zvok,
Če bi si jih zamislili v skupni postavitvi, naj bi bučni tip predstavljal basovski ton, cevni tip potem sopranske in altovske, kombinirani tip pa sam po sebi vsebuje vse omenjene tone, ker lahko glede na svojo sestavo, se pravi buča, cev in pa različne podpiščali, proizvaja tone različnih leg. Na kakovost zvoka potem seveda tudi vpliva material same piščali in pa število teh tako imenovanih podpiščali. Ne? No, bi prosila za še naslednji slajd. Zdaj, sama kvaliteta izdelave in zvoka golobih piščali naj bi se ločevala tudi glede na oblikovalce golobih piščali. Ne? Najpomembnejši med njimi nosijo posebno oznako oziroma tako imenovan logotip, ki ga vrežejo, ne, na to golobjo piščal. Zdaj, čeprav na večini golobih piščali iz Kuškove zbirke najdemo vrezane oznake, tukaj vidite ponazoritev nekaterih vrezanih oznak, le te, se pravi, ne predstavljajo logotipe izdelovalcev oziroma jih ne moremo uvrstiti med glavne izdelovalce. No, v glavnem jih, vse skupaj jih je 8 teh glavnih slavnih, bom rekla, izdelovalcev golobih piščali, ampak gre verjetno v večino primerov za dela bolj amaterjev. Ne? Tako. No, mogoče še za zaključek. Verjetno jih, ne, se upravičujem še nazaj, tako, ja. No, verjetno golobje piščali sodijo v kulturno zakladnico, ki jo je Bertolt Laufer ob zbiranju kitajskih artefaktov po boksarski vstaji označil kot tiste, katerih se je kazal, naj bi se kazal duh kitajskega ljudstva, ne? In ne v najdražjem porcelanu in drugih dragocenostih cesarske palače. Poleg tega so toliko bolj tudi pomembne zato, ker vemo, da so bile golobje piščali na listi umetnin oziroma predmetov, ki bi jih bili primorani uničiti med političnim gibanjem kitajske kulturne revolucije. Ne? Toliko res na kratko. Če vas zanima več, si lahko preberete v prispevku v glasniku Slovenskega etnološkega društva. No, mogoče za konec bi vas pa pozvala še na eno zagonetko. Vemo, da spravi te golobje piščali niso edini predmet v zbirki, ki bi mu lahko določili nenavadnost, ampak imamo tudi druge predmete in tukaj imam za vas pripravljen en kratko raziskovalno, se pravi zagonetko. Kaj mislite, kaj bi bil ta predmet, katere slike so pred vami? Zdaj, teh primerkov je v Skuškovi zbirki okoli 5 ali 6. Tukaj imate slika 1, je en predmet, potem v sliki 2 pa vidite notranjost, pokrovček in pa, se pravi, notranjost pokrovčka tega predmeta. Lahko vam pomagam samo s tem, da je ta predmet tudi vezan na to kulturo, se pravi zvočnost kitajske, preference zvoka, ki ga imajo oziroma so ga imeli radi Kitajci tudi v preteklosti. Tako, toliko z moje strani, najlepša hvala. Hvala, Klara. Ugibanja in stave se lahko odvijajo, ne, med ostalimi predstavitvami v slepetalnici. Upam pa, da nam boš potem na koncu vseeno razkrila, da nas ne boš poslala domov z neodgovorjenimi vprašanji. Hvala lepa. No,